pripravljeni. Jaz se slišim. Zagovarjamo univerzalni temeljni dohodek. To je brezpogojni dohodek, ki je izplačan vsakemu upravičencu brezpogojno, ne glede na dohodek ali premoženje. V sekciji imamo različne zagovornike UTD-ja, ki ga zagovarjajo z vidika družbene pravičnosti, ki ga zagovarjajo z vidika podjetnosti ljudi, z vidika podpiranja podjetnosti in kreativnosti ljudi. Smo pa tam tudi ljudje, ki smo preračunali, ali je možno UTD uvesti. Imamo tri različne preračune, ki dokazujejo, da je temeljni dohodek bilo možno uvesti pred dvema letoma. Imamo tudi odgovor ministrstva za delo, zakaj se univerzalni temeljni dohodek ne more uvesti. Pravijo, da bi uvedbo UTD pomenila ukinitev obstoječega sistema socialne varnosti z vsemi koncepti, tradicijo in izkušnjami in da bi mimo grede to odneslo tudi delovna mesta na ministrstvo. Hvala lepa. Hvala lepa.